Knjiga oriše zgodovinski lok industrije predelave rib. Od prvih tovarn ribjih konzerv, njihovega razvoja in pomena za organizacijo družbenega življenja v obalnih in otoških mestih v času socializma, do njihovega zapiranja in relociranja danes. Obravnava procese spominjanja in pozabe zgodovin ribje industrije, njenega vključevanja v dediščinske naracije ali v gospodarsko motivirano borbo za materialne ostanke tovarn. Tematizira življenja, delo in prosti čas, emancipacijo in avtonomijo. In tako na biografije in spomine delavk in delavcev. Ta knjiga, tako kot konzerva, je večplasten arhiv prepletan človeškega, nečloveškega in naravnega, mogočih preteklosti in obljubljenih prihodnosti.